to mi je veliko čas, da lahko nosim baklo. Ko smo pretekli z Mihotom pa s Klemnom do šole, so nam vsi ploskali, so nas gledali. Ja, zelo dober občutek. Lepo, da jo tudi domačini toplo spremijo kljub takvemu vremenu. In nasplošno se mi zdi, da je to en poklon športom in športnikom, športnicam, ki se v tem trenutku seveda želijo, da bi se realizirali te olimpijske igre. Sem zelo vesela, da naš delodajalec podpira to vrstne dogodke, s tem pa tudi slovenski šport in olimpijske igre. Posebno v tem času, ko podpora, domača podpora na samih olimpijskih igrah ne bo moč zagotoviti. Jaz sem danes res izjemno ponosna, zato ker po eni strani po službeni poti skupaj z ekipo komuniciranja v skupini si skrbimo, da je bila bakla narejena, da zdaj potuje po celi Sloveniji. In na drugi strani kot občanka Grosuplja je pa res izjemna čast, da so me povabili, da lahko tukaj v našem kraju nosim baklo in občutim tudi sama, kako je to, ko v vseh ljudeh prebuja jekleno voljo. Mene je to zelo lepo videti, tako, da se spodbuja šport, olimpijsko gibanje. In v bistvu mi tudi tako, dobim občutek, da se olimpijske igre bližajo in sem še toliko bolj veselim in sem motivirana. Tako da ja, zelo je lepo to videti. Bila sem kvalificirana na olimpijske igre v Riju, pa sem se poškodovala in mogla iti na operacijo in začeti res od začetka. Tako da sem res ustrajala in se je to splačalo. Čeprav vmes prišla pandemija in potem preklicala naslednje olimpijske igre, ampak jaz še vedno vztrajam in mislim, da mi bo uspel v Tokiju uspešno nastopiti.